Christus, usmili se. Gospod, usmili se. Prosite za nas. Prosi za nas. Sveti Maximilian Celski. Prosi za nas. Sveti Maksime Munski. Prosi za nas. Sveti Nazari Potrebski. Prosi za nas. Ob desetletnici. Ja, no, torej v desetletnici. Smo vam tle pripravili skromno darilo. Hvala, če ti daj papom iz srca. Sošolc, no, to je bo moj sošolc. Ja, začela skupaj. 50. 50. leta. 50. leta, ja.
Pa sva se pa šla vse sorte, ker je bo zlomljeno nogo, pa se šla potem v njegovi peči Kanado, pa Ameriko, pa sva avion spušala. Ja, pa smo se kar zabavali tako. Mama je pa tele koruzne žgance skuhova, zelo dobre. To je što se spomeni. Seveda. Žganci, seveda. Isto paše. Srca zahvalil, da ste prišli. 300 let na star stadion, Boga moja, poslonek. Ja, vsem res poslonek. Vse skupaj je bilo enkratno. Tako da, jaz sem užival, me je prav žal, da nimam traktorja za boj, še ni požegnan. Naslednjič, obljubam. Ja, v bistvu. Ima, ne boš taj umla, pa nisem se vina liba. Sem mislil, da vše rekel, ker dan pride ga v doma žega. No, to bi pa tudi, ampak ne, ti si bolj svečano. Ja, ja, pri stolnici, to je drugač. To je drugač. To ne morate primerjati tega žegna s kakšnim drugim, kjerkoli. To je pri stolnici. Tam je Načkov, tam je Lemanat. To so zame tako imenitne bajte. Gospod, gospod Prošt, Jože, jaz bom sem, da sem jaz verjetno največjo napako naredil, takrat smo to mnogo dogovorili, ko sem tvojih svojim, ki si jih hodil tradicionalno, to bo verjetno takrat, ali bo bolj prav, ali bo bolj narobe, kako je bo? To je zelo lepo. No, fajn. Jaz se veselim vsako leto. Kadar sem prišel, nisem falil. Zmer je prav. Seveda. Tu če paša. To je praznik, pa da Ljubljančanima vzpomnimo. Tako. Pa tudi te turiste, da vidijo, da se te nekaj dogaja. Da se nekaj dogaja. Da, letos je tako prišlo, da nekaj je bo. Se to bi moral še večji pomp narediti. A, sem rekel, da moramo med novmo letem pa med Božičem tudi pride. Ja, sem rekel. Takrat jih neč imamo, ima cajt, imamo smo, kaj cijel dan tle. Pa dan je krat. Za konca povedal, no. Let, nekih jih je upravičeno odsotnih, malo je tako, malo tako, ampak bomo pa v bodoči, da jih bo toliko prišlo, da bomo malo na potu, no. Lojz, no, drž, hvala, no, drž svojo autoriteto, svojo močjo, ki ste moste in vse skrbi. Ja. No, lepo. Moja dobrotnica, tam jih zemljo daje.